20. februarja 2014 se je v Mariboru zgodila zgodovinska tekma slovenskega klubskega nogometa. NK Maribor proti Sevilji. Na dan, ko je štela samo ena barva, je Jupol Gold nogometnemu klubu in mestu Maribor podaril unikatno posvetilo. Vijolični prehod za pešce. Sporočilo, samo ena barva je prava. Na prehodu je vijolična barva simbolično združila oblast in zloglasne navijače. Nastala je legendarna fotografija, ki je na družbenih omrežjih v eni uri prejela več kot 1000 všečkov. Deljenih objav in komentarjev, v katerih so Mariborčani zahtevali, da vijolični prehod ostane zavedno.